Oj, osti jare, bodi mlad, pomlajen, Slovenec, Slovenka, kjerkoli si, to je tvoje bistvo, to je tvoja osnova. To je dejansko pozdrav, ki so nam ga zapustili Veneti in so ga našli zapisanega na situli izvač. In od tu naprej izhaja naša ekocivilna inicijativa Slovenije, kjer si prizadevamo za prehransko samooskrbo, za zdravje, za neodvisnost, za svobodo, za alternativna znanja in spoznavanje novih znanj. Vsak mesec, drugi vikend v mesecu, se dobivamo na Ekofestu v Galiciji, kjer predstavljajo izbrani strokovnjaki svoja znanja na tak način, da je uporabno v praksi takoj. Tudi naši člani imajo zelo dobre prakse. Danes recimo predstavlja gospod Martin Kozjek ovna, ki 75 metrov dvigne vodo brez kakšne dodatne energije. Vse to so taka znanja, ki so uporabna v praksi. Z velikim veseljem povem, da nam že, da so naši somišljeniki že več tisoč ljudi iz cele Slovenije, ki se udeležujejo tudi naših srečanj, naših okroglih miz in delujejo dobro, ker na vsakem področju v Sloveniji imamo zelo veliko dobrih ljudi, ki si prizadevajo za boljše življenje in dejansko to tudi udejanjajo v praksi. Tukaj se potem dobivamo in izmenjujemo mnenje in izkušnje. Sedaj z velikim veseljem napovem vse slovensko akcijo, ki bo ponesla slovenska semena na mesto, kamor služijo, štafeto semen, ki bomo predstavili na Altermedu v Celju. In bo glede na to, da smo 85% semen že izgubili, smo se odločili, da teh 15% ne damo. In bomo na tak način spodbudili zavedanje o semenih in o teh rastlinah, ki nas podpirajo, ki naj rastejo v našem okolju, ki prinašajo prihodnost za naslednje rodove tudi vnaprej. Z velikim veseljem povem, da delujemo v krajevni skupnosti z Galicija, ki je zelo dober primer dobro delujoče lokalne skupnosti. V njej se združuje več kot v desetih društvih zelo veliko ljudi. Vsak na svojem področju dela je zelo dobro, planinsko društvo, hortikulturno društvo, potem imamo gasilce, ki so zelo dejavni. V vsakem primeru jih je zelo veliko. Med seboj dobro sodelujejo, se družijo, je 2000 prebivalcev in med seboj nas je pomagajo. Tudi z velikim veseljem sprejmejo obiskovalce Ekofesta iz cele Slovenije in ponudijo svoje znanje, svoje izkušnje, svoje dobrote, tako da poteka medsebojna izmenjava mnenj in druženja tudi v okviru lokalne skupnosti. Ja, dejansko smo se mi začeli zbirati na Ekofestu v Žalcu in smo se dobivali ljubi v parku, najprej kot ljubitelji narave, potem pa so iz cele Slovenije ljudi pričeli prihajati in smo ugotovili, da je potrebno nekaj narediti in to sami. Da ni potrebno čakati na trenutno politično oblast, ampak da je vso znanje in vse resursi v nas samih. In od tu je prišla pobuda, da ustanovimo ekocivilno inicijativo in se zbiramo in delujemo naprej. Prav zaradi tega smo pa potem za potrebe samooskrbe in potrebe teh stvari, ki jih podpiramo, se pravi energetske neodvisnosti, zdravja, novih znanj, etične ekonomije, ta del razširili v krajevno skupnost Galicija, kjer so izključeno take teme, vključno z alternativnimi znanji in novimi znanji seveda. Ja, naše delovanje poleg rednih druženj Ekofesta delujemo tudi širše v drugih okoljih, predvsem z dobro organizacijo okroglih miz, kjer povabimo res vrhunske strokovnjake in primere dobrih praks na eno mesto. Prva takšna je bila v Mariboru na biotehnični fakulteti, zelo dobro obiskana in zelo dobro odmevna in zelo veliko dobrih stvari se tudi udejanja že od takrat naprej. Potem smo imeli v Murski Soboti zelo dobro obiskana konferenca, odeležil se tudi minister Židan in dejansko vsi prodorni in najnaprednejši svetovalci
iz kmetijske stroke, iz politike in tudi župani občin prihajajo na te naše okrogle mize. Vsi tisti, ki želijo dobro delati zase, za svojo družino in za širšo lokalno skupnost in iščejo rešitve, kako bi to počeli. Zadnja pa je bila v Ljubljani na biotehnični fakulteti, kjer smo se predvsem posvetili, zakaj naj bi bili samooskrbni, zakaj pomenijo gensko spremenjeni organizmi v naši prehrani, če sploh vemo, kaj jemo, kaj sadimo in kaj kupujemo. In to, kar želimo mi v ekocivilni inicijativi, je to, da se vsak aktivira sam. Kajti naša moč in naša možnost je samo naš vsakemu posamezniku, da najde rešitev. Ali bo sam prideloval hrano, ali si bo posadil 5 petršilčkov, ali bo dejansko kupil blago slovenskega porekla, ali bo kupil blago na tržnici, ali se znamo preživeti, če samo 3 dni zmanjka elektrike. Vse to so taka vprašanja, ki si jih postavljajo člani civilne inicijative in tudi z velikim veseljem povem, da na Ekofesti gostimo te strokovnjake, ki nam to lahko povedo, tudi kako preživeti 3 dni brez elektrike. Tako da to bo na nedeljo predavanje, poleg tega, kako pridelati hrano, kakšno hrano kupovati in vse to, kar lahko pomaga, da bomo vsi skupaj živeli bolje in srečno v sedanjosti in prihodnosti. Oh.